Na Brdu pri Kranju se srečujejo člani društva Lions kluba Kranj, z nami je gospod Kostja Avsec, lepo pozdravljeni. Kakšen doprinos vašega Lions kluba v lokalnem okolju? Lepo pozdravljena. Lions klub Kranj deluje širše v svojem lokalnem okolju, kjer skušamo prepoznati, kdo je dejansko potreben pomoči in po svojih najboljših močeh tudi pomagati. Tako da v svojih 20 letih delovanja smo že mnogim pomagali in tako se bomo trudili tudi še naprej. In kako bi predstavili, koliko je članov, kako delujete? Trenutno klub šteje 20 aktivnih članov, delujemo, to se pravi redna srečanja, imamo dvakrat mesečno, kjer se sproti dogovarjamo in obravnavamo tako prošnje, kot se dogovarjamo za projekte, pri katerih sodelujemo in, bom rekel, jih tudi sami organiziramo. Skušamo biti čim bolj povezani z ostalimi Lions klubi, seveda na distriktu, bom rekel, so neke smernice, kam se Lions klubi usmerja in mi skušamo tem smernicam tudi slediti. Seveda je pa specifika vsakega lokalnega okolja pač posebej za tist prostor. Ne? Večer je bil v znamenju leonizma, čutil se je duh leonizma, predstavili so delo kluba in spoznali tudi nekaj dela drugih klubov in distrikta. Tokratna predavateljica je čudovito povezala z aktivnim pristopom nitke življenja in sodelovanja. Kako narediti kaj za sočloveka in se držati slogana, pomagajmo. Kakšen je pomen leonizma, gospa Maja Krušičega, s čim se predstavljate tokrat na Brdu? Pomen leonizma je pomagati v lokalnem okolju. V Sloveniji imamo 27 Lions klubov, 20 leo klubov naših podmladkov in prav vsi se trudijo na različne načine pomagati ljudem, ki potrebujejo našo pomoč. Lions klub Kranj obstaja že 20 let in mislim, da je to ena taka obletnica, ki zahteva, da tudi od drugod po Sloveniji povemo, kako vidimo Lions klub Kranj. Lepo, in kako se vklapljajo v lokalno okolje? Lokalno okolje, konkretno Lions klub Kranj z akcijo Povežimo se, z vključevanjem robotike v šolske procese, z pomoč slepim, slabovidnim in seveda tistim, ki ostanejo na obrobju. Veliko krat zelo diskretno, nič kaj medijsko, predvsem zaradi tega, ker takrat, ko smo v stiski, imamo še toliko ponosa, da se ne želimo izpostavljati in to je tudi tisto, kar nas združuje, da pomagamo iskreno in takrat, ko je to najbolj potrebno, pa tudi, če ni vidno vsem.